Thank you.
Samo en komplet vseh vrtnic. Spodaj. Ja, to če se vidi nova kamička.
Skaj bo pol bo bolj daleč, ne tako. Ja, malo. Lahko čekaj, da bomo bolj na sredino. Zdaj se gre v sredici. Greva šlatat? Greva šlatat, se pravi. Vsak bo primil z tisti liste, ki smo primil tam, kjer je liste, kjer je zelena sponkica, ti boš primila, kjer je rumena sponkica. Zdaj mi prstki. Ja, z desno roko bomo spremili tja in z levo roko se primeva tako. Tako noter. Jaz zrem po tej strani, ti boš po tisti, primeva prvo listke in potem primeva se sebe na roko. Thank you.
Ustavimo počasi, bom samo izklopil kontakte in bomo počasi ustavili. Tam zapisovati in tle. Prav, je pa tudi tam klopca. In tudi tam, samo tle je fajn, ki imam vse orpa klopljeno in ne tikam. Probaš mogoče drugo vrtnico še, če kaže kakšna bo razlika. To sem mislil. Je, ne? Ja. Zdaj pa dej dol, ki mogoče je pa težko. Samo še ta prihodička zdaj. Okay.
melodijoščina. Se na voha dosegneš. Dobro. Dobro, to je zdaj snemalo njih 35 minut, vse skupaj od začetka do zdaj, tako da bo... Zdaj boš lahko... Ja. In zdaj bom kar nadaljeval, tako da bom vedel, kje je zdaj bila tišina, tako da pol naslednji je... Daj. Ok, to že snema, pravi zdaj lahko samo priklopimo kontakt in začnemo. Želja, kam damo na stebelce, na to... Eno na stebelce, eno na listek, ali? Na listek, ja. Prej smo imeli na dveh listkih, zgleda, da na listkih, na cvetovih ima največ. A pa daj na dva listka. Na dva listka, imamo. Zdaj, kaj še enkrat, dohor v Lipi, kaj sem bil, kaj sem delil na stebelce, je tudi delil, samo malo občutek, da na listke. Da tam, kaj je več vode, po moje, ne? Ja, tam, kaj je več vode. Kaj pa še delaš? Ja, dela travo, po moje, ne? Kaj je padlo na travo. Na sem gordej, na listka še, ta, ne, ta velika. So različne lučke, te rožice narisane. In v korenini so bolj nizki toni, bolj koreč, bolj so visoki. In še ob strani na listki viš, koliko ti žari, ali prav žareče, rdeče, je pač več signala, če ima, če utripa, je malo manj vsake bolj znak. Zato ti da že malo znak. Aha, koliko je tudi. Koliko ga prihaja Da še vidiš, ne samo slišiš. To naredi pol en miks skupaj. In dodamo še video od zadej, od tega. Se mi zdi, kakor smo morje, veš, plava, ko bi se malo urobi. Malo sanja. Thank you.
da bi še tisto. Da bi slišal, kako se spremeni. Deha, jaz se dam na stebrce. Jede na miste. Thank you.
ne pridem te daleč. Tak je. Pa makar to. Premaknem to. Ja, pa dumam v mizije. A dam red le na listek tega? Ne, se sem ven, zato mi pač vse priklopilo. Mi ni logiko. Čekaj, da povem, da če dam red. Noče me dveh, ali kaj? Slepo, ja. Da je tako različno. Daj, poskusi, daj še enkrat. Probo. Ne, dve različni ne. Samo... Lej ti to, ka neče. Halo? Ha? V čem je vic? Veš, kaj zdaj naredi, prosim, dej to vrtnico in ono vrtnico. Da vidimo, če dve vrtnici boste pa peli skupaj. Damo bolj sem in bolj zraveno. Samo čekaj, a ja, veš, kaj prvo odklopimo kontakte, hor? Ja. No, roči mi. Ja, ja, narave ne bomo mi dikcirali. Če, tako ti, da je ne vem, kje ne bi, partizni. Noče pet skupaj. Zad, mislim, pa to je noro, no. Pa to je noro. Kratke, mislim, halo? Kje je logika? Nema logike, nema logike, pravi jaz. Noro. Mislim, halo? Ja, veš kaj, dej najprej obej na to rdečo, da vidimo, kakšna je razlika. Na to. A? Na to ja, rdečo. Ja, kakšna je razlika z uno roza in potem to thank you.
Thank you.